V Stožicah sta se pomirili ekipi Olimpije in Domžale. V ljubljanskem taboru so bili pred začetkom letošnje sezone kar aktivni. Svojo ekipo so namreč okrepili s Trifkovičem, Vicentem in Zarifovičem. Domžalčani, ki pa so bili v minuli sezoni eno večjih razočaranj, pa so seveda napovedali boljšo sezono. Tole je četrta minuta, Zarifovič je tako lepo odbiti žogi, poizkušal z volejem, a je z 3 metrov posem zgrešil žogo, no v 20. minuti pa hladen tuš za domače navijače. Kaj ti, Saša Aleksander Živec je sprožil iz prostega strela. Žoga je oplazila živi zid in presenetila Džafiča, ki je stal na napačni nogi. 8 minut kasneje je Živec takole poizkušal, pa čeprav je bil na levi strani posem sam Vuk. V 32. minuti obetavna akcija Ljubljančanov, takole je prodiral Nik Omladič, ki se je odločil za strel, toda zgrešil vrata Nejca Vidmarja. V 34. minuti pa takole lepa podaja Nika Omladiča. Vicente pa je uspel prevagati domžalskega vratarja. Prvi zadetek za Vicenteja, ki je pred začetkom letošnje sezone prestopil iz Gorice. V 45. minuti tale akcija Osmanaja, ki je lepo podal, potem pa je Živec streljal, a vratar Džafič je mojstrsko odreagiral. Potem pa še kočljiva situacija v sodniškem dodatku. V kazenskem prostoru Domžal je po posredovanju Zeca padel Omladič, a Čeferin ni dosodil ničesar. Že smo v drugem delu, v drugi minuti nadaljevanja je Damjan Trifković takole sprožil brez pretiranih preglavic za vratarja Vidmarja, potem akcija Aneja Lovrečiča, ki je takole sprožil z volejem. Že smo pri novi domžalski akciji. To je bila 68. minuta, poizkušal je Žan Majer, to je bil močan strel, a mimo gola, potem pa v 74. minuti izjemno betavna akcija Olimpije. Radujko je meril iz neposredne bližine, Vidmar je njegov strel obranil, na to pa je poizkušal še Lovrečič. Že v naslednji akciji je Vicente znova prišel do priložnosti, a te žoge ni zadel najbolje, ostalo je pri zidu 1-1. Sledila je imenitna priložnost za Domžalčane, v prodoru je bil Vuk, potem pa je takole Aleksander Živec zadel Sretenoviča, ki je preprečil vodstvo Domžalčanov, no tega pa ni mogel storiti v 89. minuti, ko je drugi gol na tekmi dosegel Saša Aleksander Živec po podaji Požega Vancaša in Domžalčani so presenetljivo v Stožicah premagali Olimpijo z 2-1.